Tamara in David Duh sta brat in sestra, ki prepevata in igrata pri ansamblu Mladi Pomurci. Tamara ima rada rože, brat David skrbno pomaga na domači kmetiji. Ste že tukaj? Ja, no prav, kar za mano. Predstavljamo vam kmetijo Duh, kjer je samooskrba zelo pomembna. Šele v kriznih situacijah ljudje spoznamo, kako zelo pomembna je samooskrba. Pri nas se tega nismo bali, kajti že veliko let se znamo sami narediti sadike, ki nam potem do pozne jeseni darujejo tiste sladke in dobre plodo. Pridelujejo več vrst zelenjave. Paradižnik, paprika, čebula, česen, bučke, šparglji, potem se najde tudi nekaj kitajske zelenjave, kot so naprimer pak choy in dongva, tudi palenkova, potem nekaj kitajskega fižola in tako naprej. Obdelujejo pa tudi vinograd. Poleg tega si sami naredijo še veliko drugih stvari, ki so potrebne za kmetovanje. Med njimi je naprimer prej omenjen tale inkubator, ki izgleda rahlo smešno, kajti to ni nič drugega kot nekaj kosov stiroporja, termostat in nekaj žic, z katerega se je že izvalilo približno 350 piščančev. Med njimi tudi tale piščanček Robi, ki ga boža David. Da vidimo, da je malo večje pojavljčka. Živali se na kmetiji Duh odlično počutijo. Jo, geste, cadle, vi moje, bujdi. Jo, jo. Evo ga. Kokoši, piščanci, pujski, prepelice, mucke in številne druge živali. Z živalmi je zelo pomembno, da imamo zelo dober odnos. Potem so zelo sladke. Če obiščete Prekmurje, se morate obvezno ustaviti na kmetiji Duh. Dobrodošli torej na naši mali kmetiji, kjer za samooskrbo pridelujemo zelenjavo in sadje. Vzgajamo pa tudi različne vrste živali, kot so prtina in prašiči. Po njej vas bo popeljal sam David Duh, kitarist in pevec ansambla Mladi Pomurci. Zagotovo pa boste na koncu tudi kakšno zašpilali in zapeli. Mi dva s Puhkem vas lepo pozdravljava in vam želiva, da se tudi tam zavrtite kakšni dober štika z domačim glasom.